Barbara Horvath Rauter je rojena 18. marca 1989 v Veliki Polani. Po končani gimnaziji v Ljutomeru, ki jo je zaključila kot zlata maturantka, je na Filozofski fakulteti v Ljubljani študirala psihologijo. Do diplomski študij je zaključila leta 2011 ter isto leto nadaljevala študij na doktorski stopnji. Doktorirala je leta 2014 z dizertacijo Nekateri vidiki doživljanja sebe pri osebah s skizofrenijo in tistih po poškodbi hrbtenjače. Leta 2012 se je zaposlila na Univerzitetnem rehabilitacijskem inštitutu Republike Slovenije Soča, kjer je trenutno psihologinja na oddelku za rehabilitacijo otrok. Poleg prakse s pacienti se udejstvuje tudi znanstveno-raziskovalno. Je avtorica več strokovnih in znanstveno-raziskovalnih člankov v domačih in mednarodnih revijah. Redno in aktivno se udeležuje znanstvenih konferenc doma in v tujini. Z letom 2017 je pričela specializacijo z področja klinične psihologije. Dodatno se usposablja in pridobiva veščine in znanja z področja psihoterapije, predvsem transakcijsko-analitične, kjer ima status specializanta, čuječnosti in vedensko-kognitivne terapije. Svoje dosedanje znanje in izkušnje z veseljem predaja vsem, ki jih to zanima, širšemu občinstvu preko poljudnih predavanj, študentom skozi občasna predavanja na Zdravstveni fakulteti v Ljubljani in Novem mestu. Pomurska akademkinja doktorica Barbara Horvath Rauter je mlajša članica Pomurske akademije. Njena pot je fejst bogata, kljub tome, kako ima v bistvu nekako na njeno začetke. Specializacija iz klinične psihologije njo je dala praktične izkušnje. Ob tom pa je seveda tudi odlična raziskovalka. Vse te praktične stvari povezuje in jih proba raziskovalno obdelati. In tudi k njeno področje in tudi k njen raziskav in dela, mimo grede zaposlena je na rehabilitacijskom centru Soče, je takšno, ka z eno domiselnostjo, z enimi dobrimi idejami in seveda tudi z bogatim znanjem, ka vse pomurska akademkinja doktorica Barbara Horvath Rauter ima, lejko pripela do toga, ka ne nazadnje paciente menje boli. In pokaj čas nikaj ne boli, to ne pomeni dosta, ali ki si znamo, kak strašno je, če imamo kakšno bolečino in kaj bi dali, kaj bi henjalo. Ešče više je, če je ta bolečina ne samo in ovk vsake telko, ki se ponavlja. Se ponavlja sikdar pogosteje in glitov je vsebina gnječnega predavanja, kak odpraviti to bolečino, sploj telko žmetnej, če nega nekšnih znakov, če nega nekšnih vidnih ali pa z diagnostičnimi metodami možno odkritih razlogov, zakaj nas kaj boli. Zato vabljeni, ko si predavanje v Kuiper pogledamo. Kronična razširjena nerakova bolečina predstavlja multidimenzionalno izkušnjo, saj vključuje tako neprijetno senzorno kot tudi čustveno izkušnjo, ki je povezana z dejansko ali možno poškodbo oziroma okvaro tkiva. Iz tega razloga deluje na posameznika biopsihosocialno in ga zajame celostno. Prisotna je tako pri odraslih kot tudi pri otrocih in mladostnikih. V prispevku se bomo osredotočali na populacijo mladostnikov. Literatura navaja, da se s tovrstno bolečino sreča nekaj manj kot 30% mladostnikov. Na URI Soča prepoznavamo vse večje potrebe po strukturirani obravnavi in nudenju pomoči tem mladostnikom, zato si prizadevamo spostaviti interdisciplinarni program za obravnavo bolečine pri mladostnikih. Temelje za vzpostavitev programa je poznavanje potreb populacije. V ta namen smo izvedli pilotno študijo, v katero smo vključili 10 mladostnic. Na podlagi samoocen in ocen staršev ugotavljamo visoko izraženost anksiozno-depresivne simptomatike, težave na področju spoprijemanja stresom, katastrofično doživljanje bolečine in strah pred gibanjem. Pomembno je, da je obravnava kronične bolečine interdisciplinarna, kar pomeni, da strokovnjaki različnih področij, na primer zdravnik, psiholog in fizioterapeut, pristopijo k posamezniku vsak svojega področja ter skušajo skupaj s pacientom najti zanj najučinkovitejšo pot zdravljenja, ki zajema tako njegovo telesno kot tudi duševno področje ter vključevanje v socialno okolje.
Spoprijemanje s kronično bolečino je izčrpavajoče, zato pogosto pušča posledice na posameznikovem psihološkem področju. Najpogostejše so anksioznost, miselna okupacija s poprijemanjem z bolečino, negativno čustvovanje, jeza, lahko tudi depresija, umikanje iz socialnega okolja, težave s spanjem, nizka samopodoba in občutki nemoči. Nekaj manj kot 30% otrok in mladostnikov se skozi odraščanje sreča s katero od oblik kronične bolečine. Najpogostejši so glavoboli, bolečine v trebuhu in bolečine v delih telesa, mehkih tkiv. Zaradi stiske se samomorilnost poveča od 4-15%. Jaz bi vam pa danes želela predstaviti psihološke posledice, s katerimi se soočajo mladostnice, ki se spoprijemajo s kroničnimi bolečinami. Govorila bom o nerakavi bolečini. Na mladostnice sem se pa osredotočila zato, ker rabijo otroci poseben pristop, drugačen pristop in tudi sporočajo o drugačnih posledicah, pa mogoče o otrocih na naslednji konferenci. Začela bi pa z mislijo ena od mojih pacijentk, 16-letna punca, ki ima kronične bolečine že 2 leti in je povedala, da je bolečina kot črn madež, ki ne gre in ne gre v stran. In skozi predavanje bi vam rada malo bliže predstavila, kaj pomeni ta črni madež. Eden izmed razlogov, zakaj sem se tudi odločila, da bi spregovorila o tej temi, je ta, da si želimo na oddelku za rehabilitacijo otrok na Univerzitetnem rehabilitacijskem inštitutu, kjer sem zaposlena v naslednjem letu, oblikovati in spostaviti program, ki bi bil usmerjen v obravnavo kronične nerakave bolečine pri otrocih in mladostnikih in se nam zato zdi pomembno raziskati potrebe te skupine pacijentov, da bomo lažje oblikovali in zastavili program, se lažje usmerili, na kak način je potrebno delati. In zdi se nam pomembno natančno poznavanje tako dejavnikov, ki doprinašajo, da pride do tega stanja, kot tudi posledice, ki se pri tem pojavijo. O kronični nerakavi bolečini govorimo takrat, ko bolečina traja strnjeno 3 mesece oziroma več in začne pomembno posegati v posameznikovo življenje. Prisotno je tako pri odraslih, kot tudi pri otrocih in mladostnikih. Literatura navaja, da nekje 8% mladostnikov se skozi svoje odraščanje spoprijema z katero od oblik kronične nerakave bolečine. Pri nas v našem prostoru so najpogostejši glavoboli, bolečine v trebuhu in pa telesne bolečine, bolečine v mišicah, na katere smo se tudi mi osredotočili. Pogostejše so pa pri ženskem spolu in te bolečine so multidimenzionalne. Ne zajemajo samo telesa posameznika, ampak človeka kot paketek, kot celoto, zajamejo vse, kar imamo in vse, kar nosimo v sabo, prizadenejo naš način mišljenja, naše čustovanje, vedenje, so torej multidimenzionalne in tudi v vseh opredelitvah piše, da je bolečina neprijetna, tudi od tot lahko razberemo, da je ta čustveni vidik zelo pomemben. V literaturi kot najpogostejše posledice na področju čustovanja navajajo anksiozno-depresivno simptomatiko. Anksioznost je pri tej skupini posameznikov 4-krat pogostejša, kot sicer v populaciji. Lahko zasledimo, da so telesne bolečine na nek način maska depresije. Zakaj? Zato, ker je v družbi, v okolju lažje sprejeti veliko krat, da nekoga boli, kot pa to, da je žalosten, da je depresiven in da se je lažje spoprijemati s telesnimi simptomi, kot pa z psihičnimi. In veliko krat, ko zdravimo in se spoprijemamo s kronično bolečino, je pomembno sočasno zdraviti ravno to depresijo in anksioznost. Ugotavljajo, da ima približno 80%
vseh mladostnikov, ki imajo kronično bolečino, tudi katero od diagnoz anksiozne motnje, predvsem socialno anksioznost, strah pred šolo je v zadnjih letih tudi zelo izpostavljen, sicer to ni samostojna diagnoza, ampak v ozadju tega izogibanja šoli je pogosta socialna anksioznost, separacijska anksioznost in pa tudi generalizirana anksioznost, te so najpogosteje zaznane in opredeljene. Vse pogosteje se pojavlja tudi jeza, zakaj je mene to doletelo, strah, kako bo naprej in pa na podlagi tega čustovanja prihaja do sprememb na področju mišljenja, prihaja do takega katastrofičnega doživljanja in se pojavljajo ruminacije, to so ponavljajoče se misli o tem, kar se posamezniku dogaja, spet me boli, pa včeraj me je bolelo, pa ni nič boljše, sigurno bo jutri enako ali pa še hujše, ko ena misel rodi drugo misel in zapademo v tak krog misli. In pa magnifikacija, da postane bolečina osrednji problem našega vsakdana, kar je tudi taka normalna posledica, če nam je težko, se soočamo in spoprijemamo s tem. In na področju vedenja prihaja do sprememb vsakdanjem delovanju, izogibanje prijetnim aktivnostem in pa precej sprememb na področju na šolo vezanega vedenja, izogibanje, odklanjanje šole, upad učnega uspeha in pa v šoli velikokrat mladostniki, ki nimajo zdravstvenih težav, če jih vprašamo, kaj vam je pa v šoli najlepše, odmore, ker se podružimo. Ja, pri teh naših pacijentih je pa malo drugače, ker se začnejo pojavljati težave v medvrstniških odnosih. To je bila bolj pilotna študija, ker je zajela majhno število udeleženk. Vključili smo 10 mladostnic, v povprečju so bile stare približno 15 let, vse so bile pregledane pri fizijatru in pa pri nas so bile obravnavane med januarjem 2017 in januarjem 2018. Uporabili smo 3 samoocenjevalne vprašalnike. Mladostnice so ocenile svojo anksiozno-depresivno simptomatiko. 2 vprašalnika sta se pa nanašala na samo doživljanje bolečine. Tu so ocenile koliko strahu pred bolečino doživljajo in pa ta vidik katastrofičnega doživljanja smo ugotavljali, koliko je prisoten. Vedno, ko gre za otroke in mladostnike, vključimo v obravnavo tudi starše in tudi tukaj so nam starši zelo pomagali in so naši sodelavci, ker potem to, kar se učimo, kar učimo mladostnike, oni nadaljujejo doma v domačem okolju. Oni so pa izpolnili lestvico vedenja, kjer so tudi ocenili čustovanje in vedenje svojih mladostnic. In kaj kažejo rezultati? Na vprašalniku anksioznosti in depresije pri mladostnicah se je pokazalo, da so pomembno nižji rezultati na podlestvicah generalizirana anksioznost, socialna fobija in obsesivno-kompulzivna simptomatika, da pa je zelo prisotna separacijska anksioznost in depresivna simptomatika. To nam je tudi izziv za v prihodnje raziskati to področje separacijske anksioznosti. Zakaj je tako pomembno raziskati tudi dejavnike tveganja, kaj se je tem mladostnicam že prej dogajalo, da je ravno ta postavka tako izstopajoča. Potem ocenile so, da doživljajo pomembno več strahu kot njihovi vrstniki, brez težav, da se zaradi tega izogibajo športnim aktivnostem, da zaradi tega opuščajo tudi kakšne prijetne aktivnosti, ki so jih imele same. Naprimer, so trenirale šport, ples, pa ni šlo več zaradi bolečine in pa tudi zelo je prisotno to katastrofično doživljanje. Večkrat pravijo, da se kar osamijo, odmaknejo v družbe, da prej po šoli, če so se družile, so zdaj raje same in razmišljajo o tem, kako naprej.
starši, vse so ocenile mame, so pa zelo podobno ocenjevale kot mladostnice. Pomembno povečane vrednosti so bile na področju anksioznosti, depresije, doživljajo jih kot bolj odmaknjene in starši tudi z tega vidika poročajo o veliki stiski, skrbi jih za njihove najstnice, počutijo se pa tudi sami zelo nemočni. Zelo radi bi jim pomagali, pa ne znajo kako, bolečina kar vztraja. Opažajo, da dekleta imajo več telesnih pritožb, da je prišlo do pomembnih težav na socialnem področju in pa tudi to ponotranjanje, vedenje lahko ljudje ponotranjamo, kar pomeni, da ga obračamo vase, se sekiramo, razmišljamo ali pa ga pozunanjamo, kažemo v okolje, predvsem preko agresivnega vedenja. No, pri teh mladostnicah je izstopalo ponotranjanje, ki je pa tudi tveganje za depresivno simptomatiko. Podobno kot v literaturi opažamo prisotnost anksiozno-depresivne simptomatike, o tem sporočajo tako naše pacijentke kot tudi njihovi starši. Preseneča nas ta visok rezultat na lestvici separacijske anksioznosti, ki nam je tudi izziv za v prihodnje, nadaljne razmišljanje in raziskovanje, zakaj je temu tako, in pa strah pred gibanjem. Pomembno prisotno je katastrofično doživljanje z ruminacijami, magnifikacijami in občutki nemoči. Vse tri podlestvice so bile pomembno prisotne. Na področju vedenja pa sporočajo o izogibanju aktivnostim in gibanju in pa bolje prisotno ponotranjanje, odmikanje kot pa pozunanjanje. Zakaj se nam zdi raziskovanje tega področja pomembno? Tako z področja razvoja teorije kot tudi prakse, tako kot sem že omenila, si želimo bolj intenzivno delati v tej smeri in mladostnikom z temi težavami ponuditi pomoč, podporo in eno pot, kako naprej z manj bolečinami. Ne moremo reči, da brez njih, ker se veliko krat to ne da, včasih pa tudi, ampak že to, da jih je manj in da se lahko bolj učinkovito spopremajo z njimi in zaživijo kakovostnejše življenje, je zelo pomembno. Pomanjkljivosti so bile predvsem vzorec, kar je majhen, in pa nimamo nekega izhodišča, kakšne so bile te mladostnice pred nastopom bolečin. Ugotavljamo, da že takrat bolj anksiozne in da so v določenih vidikih izstopale in odstopale od svojih vrstnikov. Bomo pa tudi to področje še bolj raziskali. Poleg separacijske anksioznosti moramo več pozornosti posvetiti šolske anksioznosti oziroma odklanjanju šole, ki se je izkazalo kot zelo prisotno. Tudi naši vprašalniki ga še slabo diagnosticirajo in želimo na tem področju razviti nekaj novega. Potem raziskati še vpliv kronične bolečine na celostno delovanje posameznika. Nam bodo pa vsi ti rezultati v pomoč pri oblikovanju terapevtskega pristopa. Že zdaj vidimo potrebo, da delamo interdisciplinarno kot tim, da smo poleg psihologa, fizijatra vključimo delovnega terapevta, fizioterapevta. Razmišljamo v tej smeri, da bomo v izvajanje programa vključili sodobne pristope, kot so vedensko-kognitivna terapija, čuječnost, ki je usmerjena na ta trenutek in tudi zelo nežna do samega telesa in vzbuja sočutje do sebe, kar je pomembno krepiti pri ljudeh s kronično bolečino. In za danes bi bilo z moje strani to vse. V naslednjih letih pa upam, da vam bom lahko predstavila tudi rezultate našega programa.
Zelo pomembno v procesu rehabilitacije je posameznikovo zavedanje lastnih vzorcev vedenja, ki krepijo bolečino, razumevanje vzrokov tega vedenja ter odločitev za spremembo, ki vključuje skrb zase.